Spoštovane, spoštovani, v imenu gostitelja današnjega večera, župana Mateja Slaparja, vas lepo pozdravljam ob današnjem državnem prazniku, ob dnevu, ko ob 28. obletnici razglasitve samostojne Republike Slovenije tako ponosno plapolajo slovenske zastave in odmevajo zvoki slovenske himne. Naša dolžnost je, da se vsak dan trudimo reševati zahtevne vprašanja, ki jih rojeva čas, v katerem živimo, ne pa, da si pred njimi zatiskamo oči. Bolj kot kdajkoli prej potrebujemo v prihodnost usmerjeno razmišljanje. Spoštovane in spoštovani, brez samostojne Slovenije ne bi bilo upanja za boljšo prihodnost. Brez lastne države bi bili odvisni od volje drugih. Razumljivo, a času primerno je, da smo glede vsega kritični. To spodbuja napredek, prav bi pa bilo, da tudi s ponosom gledamo na velikanske spremembe in izjemne dosežke zadnjih 28 let. Če ne drugega, smo to dolžni zaradi naših predhodnikov, ki so vse skozi neumorno dokazovali, da je lastna pot za ta narod najboljša. In zaradi nas samih, našega dostojanstva, ponosa in samozaupanja. Ter zaradi mladih in prihodnjih rodov, ki morajo razumeti, da svoboda in samostojnost nista samoumevni. Večkrat smo to že zmogli in verjamem, da bomo to zmogli tudi v prihodnje. Prihodnost je lahko le posledica strpnega dialoga, povezovanja, solidarnosti in iskrenosti. Dejstvo je, da vedno, ko smo bili kot narod enotni, smo zmagovali. Ko pa se delimo, pa so posledice usodne in katastrofalne. Zato si želim, da tudi v prihodnje, kljub različnim pogledom na razvojna vprašanja, da bi znali sodelovati in graditi. In verjamem, da smo Slovenci tega sposobni, saj smo priden, deloven in pošten narod. Iskrena hvala vsem, med nami jih je kar nekaj, ki ste v tistih ključnih trenutkih pred 28 leti naredili tisto, kar je bilo prav in ste ubranili našo državo in jo zavedno in za naprej naredili samostojno in suvereno. Iskrena hvala, mati domovina, hvala ti za vse, draga Slovenija, srečno za praznik. Hvala.
prenašati na zanamce ni tako samoumevno. Kot tudi ne to, da se generacija, ki je takrat še odraščala, spoštljivo spominja izrednega pomena osamosvojitvene vojne. Prav na današnji dan, pred 28 leti, nekje ta čas, ob 20. uri in 42 minutah je predsednik skupščine, dr. France Bučar, razglasil samostojno in neodvisno Republiko Slovenijo. Jugoslovanska zvezna vlada in jugoslovanska armada sta na slovensko osamosvojitev odgovorili z vojno. Generali ene največjih evropskih armad, vse tako so sami sebe poimenovali, so pričakovali lahko in hitro zmago, vendar doživeli grenak poraz. Slovenske obrambne sile, teritorijalna obramba in takratna milica so ustavile in neutralizirale tehnično močnejšega nasprotnika. Zmaga v 10-dnevni osamosvojitveni vojni je pomenila, da je mlada država tudi s silo zavarovala politično odločitev za samostojnost in neodvisnost. Zato smo prav danes posebno hvaležnost dolžni izkazovati vsem tistim, ki so za domovino dali največ. To je svoje življenje. Med njimi je tudi naš vojak Edvard Perko in naj počiva v miru. Spoštovani gospod župan, spoštovane gospe in gospodje, dragi veterani, spoštovane državljanke in državljani, prepričan sem, da vsak izmed nas v sebi nosi moč sprememb. Vsako dejanje je pomembno v mozaiku sprememb. Slovenijo moramo zato graditi na 3 vrednotah: na svobodi, pravičnosti in varnosti. Slovenke in Slovenci smo različni, ni pa nobene potrebe, da smo večno razdaljeni. Spoštujmo različnost, dovolimo, da nas različnost bogati, ne pa deli. Skupaj pojmo zdravljico in ponosno držimo dlan na srcu. Živimo na prelepem koščku zemlje, pogovarjamo se med seboj, se bomo kljub razlikam vedno živeli skupaj. In boljše, kot se bomo razumeli, hitreje se bomo tudi razvijali. Zgradimo državo, v kateri bodo ljudje od svojih plač in pokojnin dostojno živeli, državo, v kateri bo pravici zadoščeno, in državo, v kateri se bomo počutili varno. In ko se bomo še medsebojno spodbujali in se veselili uspehov drug drugega, takrat bo jasno, da za Slovenijo še obstaja upanje. Draga Slovenija, moja domovina, vse najboljše. Na njih, smejoči se svatje, po cesti poslednja kočija zdrži, v njej lepa, prelepa nevesta in iskra koniča, vse v šokih pred njo, kot vetrič veselo jo gresta. Gledam te, zemlja, vonjam tvoj čudežni cvet. Moja si, srečen sem v svoji dragi posesti.